Pozdravljeni, dragi gledalci, moje ime je Matic Leva in to je 5 minut ali manj. Kaj je to, v bistvu 5 minut ali manj, ne? To je bila ena serija stara, še pred zimo sem jo začel in končal. Pač praktično govorim na poti v šolo, ne? Pač zdaj je zjutraj, grem v šolo, vzamem pač mobitel in govorim o nečem karkoli, pač trenutno bi rad povedal, ne? Zdaj, to je samo ena tema, včasih je pa tudi več, ne? Posnetki bo slabe kvalitete, zvok bo slabe kvalitete, ker se imam z mobitelom, HTC Wildfire, star mobitel, že itak model je stari, pol ga že jaz imam zdaj vendar 3 leta, ampak ga ne mislim zamenjati, ker vem, wow, prvnjak je bil, ampak ga ne mislim zamenjati, ker je kul, cool, ne. Da upam, da se to te avto ne bojo preveč glasno. Tri kupik, je. Upam, da se ne bo preveč glasno čuli te avte, ne. Sem da sem tudi, da ti posnetki niso urejeni, ni šum pobrisan, niso odrezani, nič ni, ok? Postavim, prijem šulu, uploadam, pa to po, ne. Ok. In kam danes govoril, ne? Danes bom govoril, ne? Jezus, ne? Še pa sem tar bil, ne? Danes bom govoril o eni stvari, ne? In sicer o spanju. Več stvari glede spanja, ne? Zdaj, če ne vete, danes je 28. februar. In eni 14 dni nazaj, 3 tedne nazaj, je Valve zagnal Steam na Linuxu, ne? In eni igre so pač že automatsko so na Linuxu, že itak zdaj za Linux karete, ne? In so samo pač odklinili, vemo več razvijalci, so recimo kaj dodali, pa bilo to to, ne? In ena zna takih je Team Fortress, ne? Torej Team Fortress dejansko deluje na Steamu. Od tega še od igre, ki jaz imam, delujejo Fox, če spolite ona, ko sem mogel zobnike premikati, ne, pol deluje Team Fortress, pol deluje Zen Garden, če spomnite ono, ko je bil špaga, pa sem mogel barvati one lecene figurice, to, te delujejo, pa še ena, to se trenutno res ne morem spomniti katera, verjetno še jih bo poveč, ne. Ok, in tudi s tem, da če ti zaženeš Team Fortress do prvega marca, ne, v bistvu dobiš tukta in ta tuks je legenda, res. To je pingvin, pač Linuxu pingvin, ne, in ga tako si za pasom, ne, pa lahko mu daš 3 različne oblike, ne, in ena z njih je delo meni, ko ima taki prevezo preko oči, ne, tako črno. Ja, legenda, res, Fuj dobro, ne. In včeraj sem se matral od 11 pa do 2, da se zrihta stvar, ne. Groza, to nikako ni dela, ne. Mislim, še tak ob 2 sem šel spat, ne, pa se sam downloadal, pol Team Fortress pa update, ker drugače mi še dlje pravo, ne. In sem malo zaspan, ne. Ja, to je to. Žijete pa, čau.